med največje nevladne naravovarstvene organizacije v javnem interesu v Sloveniji. Predstavili bomo opravljene projekte in aktualne teme. Govorniki za Ribiško zvezo sta dr. Miroslav Žaberl, predsednik Ribiške zveze Slovenije, in magistr Igor Miličič, sekretar Ribiške zveze Slovenije. Za Lovsko zvezo pa magistr Vlado Bradač, predsednik Lovske zveze Slovenije, gospod Srečko Žerjav, direktor strokovne službe, dr. Ivan Kos, predsednik komisije za upravljanje z divjadjo, dr. Boštjan Pokornik, predsednik strokovno-znanstvenega sveta, in dr. Arpad Kovaš, predsednik uredniškega odbora založništva Lovske zveze Slovenije. Besedo najprej predajam predsedniku Ribiške zveze Slovenije, dr. Miroslavu Žaberlu. Hvala lepa. Isto, kar lahko v uvodu izpostavim, da smo za letošnje odhajajoče leto mi ribiči zadovoljni vsaj s tem, da ne beležimo kakih velikih polucij, kakih velikih onesnaženj ali kakšnih drugih vodnih havarij, ki bi nam krepko posegla v ribo populacijo. Moram reči, da v sodelovanju z sosednjimi ribiškimi zvezami v Evropi, predvsem pa v sodelovanju tudi z drugimi nevladnimi organizacijami, pri čemer izjemno dobro sodelujemo z Lovsko zvezo, smo poenoteni tudi okoli tistih najbistvenejših problemov, ki tarejo nas ribiče. Kar se tiče sodelovanja z ostalimi nevladnimi organizacijami, v katerih so poleg lovcev tudi planinci, taborniki in nekatere druge civilne organizacije, smo se poenotili okoli enega problema, ki nas vse tare, to je lastninjenje kmetijskih zemljišč, o čemer bo več kasneje spregovoril predsednik Lovske zveze, magistr Vlado Bradač, in na 2 besedi bo pa rekel tudi sekretar, magistr Miličič. Posebej smo lahko ponosni, da smo v letošnjem letu, to je bilo jeseni, meseca septembra, kot članica Evropske ribiške alianse gostili skupščino te Evropske ribiške zveze, lahko temu tako rečemo, kjer smo proslavili tudi 25-letnico obstoja. Pomembnost sodelovanja v tej mednarodni asociaciji je večkratna. Prvi zaradi tega, ker govorimo o skupnih problemih in si izmenjujemo izkušnje. Skupni problemi pa so dosege vodotoke, vodna direktiva, ribojede ptice in ribojede zveri in novi izzivi, ki nas čakajo predvsem, kar se tiče globalnega segrevanja. In drugič, Slovenija je v tej mednarodni asociaciji posebej aktivna, sicer je svoje delo v upravnem odboru zaključil naš častni predsednik Borut Jerše, sam sem pa bil izbran v upravni odbor, ker bom tudi vodil eno izmed komisij za komunikacijo. Ki smo tudi v stalnem kontaktu z Ministrstvom za kmetijstvo. Posebej smo na razgovoru z ministrico izpostavili problematiko ribiško-gojitvenih načrtov. Predvsem smo grajali zamujanje države, ki že več kot 10 let zamuja s sprejemom novih ribiško-gojitvenih načrtov. To so pa ti temeljni upravljalski akti, ki ribiškim družinam narekujejo, da skladno s potrebami izvajajo ribiško upravljanje. Zdaj, ribiške družine še vedno delajo po starih ribiško-gojitvenih načrtih, le-ti pa temeljijo na včasih neverodostojnih ocenah, kaj imamo v naših vodah. Moram tudi posebej poudariti, da smo izjemno zadovoljni s sodelovanjem z Zavodom za ribištvo. Kako najverjetneje veste, imate novega direktorja in vidno je, da so pričeli delati tiste naloge in tiste stvari, za kar tudi so kot javni zavod, se pravi, pričeli so se ukvarjati z ribiško problematiko. Naj se na koncu pohvalim tudi s tem, da so nas v letošnjem letu razveselili tudi ribiški tekmovalci.
Slovenija je znana po izjemno lepih alpskih rekah in pa po rekah, ki so relativno bogate po slednim Lipanom in zato smo tudi poznana kot boharska destinacija. Imamo tudi zelo dobre tekmovalce v boharjenju in leti so kronali svoje dobro znanje z drugim mestom na Evropskem prvenstvu v boharjenju, ki je bilo v Črni Gori. Izmed skoraj 30 ekip so dosegli izjemno dobro uvrstitev. Naj v nadaljevanju zelo na kratko nekaj spregovorimo o problematiki ribjih plenilcev. Prav na tej ladjici smo se v zadnjih letih predvsem pogovarjali o problemu velikega kormorana. Za zadovoljstvo smo 2 leti nazaj povedali, da je država prisluhnila našim upravičenim kritikam in težavam in ta problem smo relativno ugodno rešili z 5-letnim dovoljenjem, ki ga je država izdala po uradni dolžnosti, tako da v določenih okoljih se sme ta ribji plenilec plašiti in pa tudi se sme odvzeti določeno število osebkov iz narave. Število osebkov, ki se sme odvzeti iz narave, res ni veliko, 149 na leto, se pravi v celotni Sloveniji, vendar ugotavljamo, da vsaj za enkrat je dovoljšnje. 139, pardon. Vsaj za enkrat je dovoljšnje in z plašenjem in pa z odvzemom osebkov iz narave v nekaterih okoljih dosegamo približno polovično število, koliko nam država dovoljuje. Na tem mestu se tudi zahvaljujem lovcem, ki pomagajo pri realizaciji tega. Seveda pa obstajajo še druge ribojede ptice, kot so siva in bela čapla, raca žagarica. Čaple nam delajo predvsem probleme v gojitvenih potokih. In pa v zadnjem času so se v nekaterih okoljih pojavili vidre kot ribojede zveri. Ribiči seveda si ne delamo utvar, da bo država dovolila tudi morebitni odvzem osebkov iz narave za bodisi ostale ribojede ptice ali te ribojede zveri, ampak pričenjamo pa opozarjati, da razplod vidre je pa v nekaterih okoljih, tu predvsem izpostavljam Vojnice, predvsem na Primorskem, v ribiškem okolju Tolmin in pa tudi v Ozirju, da vidra zna narediti ogromno škode. Tisto, kar smo se dogovorili na ministrstvu in pa na Zavodu za ribištvo je, da vsaj pričenjamo z osnovnim monitoringom, da bomo vedeli, koliko je te ribojede zveri in kaj se eventualno bi dalo na tem. Naslednji problem, ki ni samo naš problem, pa problem v bistvu vseh ribičev v Evropi, so posegli vodotoke in pa predvsem veliki hidroenergetski objekti in pa male hidroelektrane. Mi smo veseli, da smo uspeli skupaj z ostalimi civilnimi organizacijami v kampanji Ohranimo Muro nekako prepričati državo, pri čemer so seveda pomagali tudi prebivalci, ki so rekli, da hidroelektrane na Muri nočemo, da se je odrekla gradnji 3 oziroma 5 hidroenergetskih objektov na tej regiji. Še vedno pa ne vemo, kaj se naj bi v prihodnosti dogajalo na srednji Savi. Če nekako pristanemo na tezo, da v področju, ki je že vsaj z vidika ribe precej uničeno, da se tukaj morda v prihodnosti postavijo hidroenergetski objekti, je pa seveda to posebno nesprejemljivo v območju okolice Ljubljane in srednje Save dolvodno, kjer je v nekaterih ocenah tudi največji in najlepši habitat v smislu. In v tem območju je tudi Natura 2000, tako da tu ribiči absolutno smo proti posegom v ta prostor. Tisto, kar nas po vsej ribiče, ne samo slovenskem, tudi v Evropi skrbi, je pa nekaj, na kar imamo še težje vpliv, kot pa eventualno na posege v vodo. To je pa
globalno segrevanje. Mi ribiči namreč opažamo, da globalno segrevanje ni neko upitje, ki ne bi imeli svojih temelj. Že lani smo opozarjali ta problem in v zadnjih 2 letih smo ugotavljali, da ima to segrevanje vodotokov v našem okolju velik vpliv na ribišja, predvsem pa na ribišja. Tu so na udaru predvsem salmonidne vrste rib, kot so potočno poslov, kot so lipa in kot so. Mi z žalostjo ugotavljamo, da se nam ti postrgi pasovi močno pomikajo navzgor in da na podlagi spremenjenih vremenskih razmer, na podlagi pregrevanja vode, izgubljamo en velik del vodotokov, ker so živele potočno poslov. Tisto, kar pa ne razumem, je pa to, da država od nas zahteva, da v te iste predele ribiči vlagajo potočno poslov, ki pa tam žal ne pomeni. In hkrati ta ista država preko ribičkih podnebnih načrtov omejuje vlaganje v nedomorodne ameriške postoje rišare. Ta kvazi nedomorodna vrsta pri nas živi že 130 let in je veliko manj občutljiva na pregrevanje vode in v našem mnenju je edina rešitev, če želimo obdržati še določene salmonidne vodotokove. Mi seveda imamo zelo jasen pogled, kaj bi bila ta prava rešitev, če moramo pristati na tezo pregrevanja vode, vrniti ribam njihov habitat. To pa žal, glede na to, da smo določena področja rek naselili, spremenili posamezne vodotoke v kamnomete, žal je to zgodba, ki najverjetneje nima realnega daljnega. Tisto, kar bomo mi počinjali v prihodnje, pa je, da bomo pritiskali na državo, da namesto, da si želi gradnje novih hidroenergetskih objektov, namesto, da si želi novih protipoplavnih ukrepov, da se raje pogovarjamo, kdaj bomo katerih od visokih jezov podržili in kdaj bomo govorili o renaturaciji posameznih vodotokov. Se pravi, zgodba je, vrnimo ribam njihovo domovanje, njihov habitat. Toliko v kratkem, hvala lepa. Hvala. O aktualnih temah in projektih Lovske zveze Slovenije bo spregovoril magister Laslo Danč. Hvala lepa. Hvala tudi tebi, da si zrihtala na ene, ker se mi vsako leto imamo konferenco, da je posebej čarobno se pela tukaj bilo vrati. Tudi jaz bi rad rekel, da je bilo možno dobiti nazaj habitat, na katerem so včasih v bistvu živele prosto živeče živali, ampak žal tam, kjer zraste avtocesta, pač to ni več mogoče. Življenjski prostor divjadi se zmanjšuje. Jaz upam, da bomo v nadaljevanju našli kakšne rešitve, da bomo določena območja, kjer so osrednja območja, tako volka ali pa je divjadi znalo ustrezno zaščititi. Po drugi strani sem pa v preteklem letu bil razočaran, ker se je v bistvu upravljanje z zvrmi preselilo na področje politike. Sam interventni zakon ni nekaj, nad čemer bi bili lovci navdušeni. Res je, da ga moramo realizirati, ker nam država to pač naloži z zakonom. Upamo pa in zahtevamo od Ministrstva za okolje in prostor, da se kaj takšnega ne bo več ponovilo. Rezultat začetnega slabega upravljanja na področju stvari se mi zdi, da je na koncu v bistvu tudi tak interventni zakon. Krivdo tukaj definitivno nosi Ministrstvo za okolje in prostor. Odlok, kljub temu, da je bila ustanovljena ena in druga delovna skupina, v bistvu ni bil sprejet pravočasno, mogoče bodo kolegi kaj več povedali, kje smo zdaj v tem področju, ampak 1. oktober je enostavno ni bilo, pokazalo po zadnjih par let, da se to dogaja. Verjetno iz strahu, pred pritožbami okoljevarstvenih organizacij, recimo Alta Adria Green, ki pa še danes ni spoznala, da je s tem, ki je v bistvu razveljavila sodbo upravnega sodišča
območja oziroma oviralo ta postopek, da je naredila medvedjo uslugo ravno medvedom. Se je pač sprejel interventni zakon, stopnja sobivanja se je bistveno znižala in je kup drugih posledic. Zato tudi pozivamo ministra Zajca, da naj uredi upravljanje in da jih vrne za stare, utečene tire, tam, kjer pač nismo med kakšnih posebnih težav in tudi ne potem pozivu politike. Čakal je zgodba, ki prihaja, zdaj je med premaknjenih z teh vrst, jaz upam, da bomo počasi začeli tudi odlovom. Pozna se na staležu srnadi, jelenjadi, da je zveri bistveno več v slovenskem prostoru, pa se je prav tako, no. Jaz mislim, da moramo imeti jelenjad, srnjad, zato da se tudi volki prehranijo, ampak treba je temu primerno tudi upravljanje, pa tudi samo odvzem oziroma odstrel. Ne morate imeti na eni strani veliko zveri, na drugi strani pa malo jelenjad, pač ne gre. Hrano poiščejo nekje drugje, na pašniki, ali pa nekje, potem so te težave. Te slovci se pri upravljanju z zvermi ali pa z drugimi vrstami neželjnega konflikta želimo, da so vsi tisti zainteresirani od Altega Green, pa do Kmetijske zbornice ali pa sindikata kmetov, da si želijo poiskati konsens. Ker ko bomo enkrat se uspeli ten konsens, potem ne bomo imeli več teh težav. Druga stvar, ki nam je ostala neizpeta, je ta, ki se je tudi kolega omenil, to so pač izzivi okrog odvzetih zemljišč. Odvzete lovskim družinam po 14. členu Zakona o skladu kmetijskih zemljišč in gozdov Republike Slovenije. Po vseh teh pogovorah, ki smo jih imeli z državnim sekretarjem, smo prišli do rešitve, da bi nam zdaj to zemljišče, ki so ga lovske družine kupile, namenile za habitat divjadi, za lažje upravljanje z divjadjo. Skratka, za svojim članskim prispevkom smo zbrali denar, šli kupiti zemljišče, zato da bomo naredili nekaj dobrega za divjad, za ta življenjski prostor, za ohranitev biotske raznovrstnosti, še bi lahko našteval. Jaz upam, da to država podpira. Z konca nam pa v bistvu za 14. členom to zemljo poberejo. Ne zastopam poštenja teh ljudi, ki še danes razlagajo, da je sodba ustavnega sodišča taka, kot je bila, čeprav so bila ločena mnenja in da se v bistvu lahko to zemljišče odvzame. Po drugi strani pa še danes država ni uresničila zaveze, da bi naredila olastninjenje lastnine društev. Tako kot je zapisano bilo v zakonu oziroma je zapisano v zakonu o društvi, pa po 30 letih od sprejema 92. leta zakona o skladu kmetijskih zemljišč in gozdov Republike Slovenije, pa odvzeme zemljo lovski družini, ki ima pogodbo, da je to zemljišče kupila od nekega kmeta. Zakaj bi mi, kot posamezniki, še vlagali pa kupali zemljišča za dobrobit divjadi, če jih na koncu pa država jemlje? Moralo bi biti ravno obratno. Država nam bi morala podariti ta zemljišča, ravno zaradi tega, da bi mi poskrbeli za habitat, ker kot sem na začetku rekel, če imamo na eni strani avtocesto, ker ne bomo več imeli srnega mladiča, bolje več, ker je tam asfalt in ograja, in treba pa na drugi strani narediti nekaj območja, kjer bo ta mladič nekaj svoj prostor. In pozivamo državo, da pri spremembah Zakona o skladu kmetijskih zemljišč naredi to, kar je naredila za pašne skupnosti. Tam je pač določila, da pašne skupnosti, ki lahko dokažejo, da so s pogodbo, se pravi odplačno pridobile zemljišče, se lahko vpišejo v zemljiščno knjigo. Ne želimo nič drugega, ne ribiči, ne lovci, ne planinci, samo to, da imamo enake pravice in da smo enaki pred zakonom, predvsem pa želimo, da nam pošteno in pravično vpišejo v zemljiščno knjigo tisto, kar smo s lastnim denarjem kupili. Zagotovo je pa to izziv, ki nas čaka. Naslednjem prihajajočem letu, ker mislim, da bomo tukaj mogli skupaj vse te organizacije, ki sodelujemo kar nekaj narediti, da bo prišlo do sprememb. Je pa po drugi strani treba pohvaliti državo, da je leta 2018 sledila našemu predlogu in za izvajanje javnih nalog Lovske zveze Slovenije prvič namenila sredstva iz državnega proračuna. 50 000 evrov. Ni velik, za nas pa pomeni ogromno.
ker pomeni, da vse to, kar mi delamo, nam zakon nalaga, opravljamo naloge v javnem interesu, pa ne se bo to od izobraževanja, preko 4000 naših članov smo izobraževali, mi smo 143 različnih izobraževanj, generacije lovskih pripravnikov, lovskih čuvajev, preko 500 lovskih pripravnikov je šlo skozi naš sistem usposabljanja in izobraževanja. In zato smo veseli, da lahko nekatere te naloge, tam, kjer je jasen javni interes, v bistvu sofinanciramo iz državnega proračuna, iz te postavke. Prihaja afriška prašičja kuga, treba bo usposobiti vse lovce za ravnanje, kaj bo narediti s kadavrom divjega prašiča, ki bo najden v naravnem okolju. Kakšni so že danes preventivni ukrepi, ko v bistvu se tukaj bolezen še ni pojavila in jaz sem prepričan, da bi se moral ta znesek v bodoče še povečati. Je pa res, da je bil zakon sprejet 2018, da bi zakon mogli, da če napisali vsi izvedbeni akti in tudi ta pravilnik, no pa zdaj v bistvu to sofinanciranje pobiramo na koncu leta in upam, da nam bo uspelo počrpati, ker smo že pač v decembru mesecu. Zgrada Nacionalnega lovskega centra, bil je, mislim, da včeraj prispelo okrog tega 6000 kvadratnih metrov zasedljivega zemljišča smo kupili v Lukavici pri Gradiškem jezeru, lepa lokacija, tam želimo narediti en velik center, nacionalni lovski center, kjer bo pač možno izvajati te naloge v javnem interesu. Od izobraževanja do tistih servisnih storitev, ki jih moramo imeti, vsega ostalega, če bo denar, če bomo uspeli dobiti kakšna evropska sredstva, menimo je, da je čas, da se tam postavi tudi lovsko-ribiški muzej, če bodo kolegi želeli zraven sodelovati. Kajti zapuščina, ki jo imamo v Bistri, pač za nas menim, da nima nivoju, ko človek enkrat v njihov pogleda njihov lovsko-ribiški muzej. Seveda se želim, da bi tudi uspeli dobiti kakšna evropska sredstva, da bi pri nas nekaj naredili, nekaj spodobnega, kamor bi lahko ljudje po sprehodu v Gradiškem jezeru prišli tudi pogledati to stvar. Potem se moram pa še večkrat pohvaliti, ne bi se meriti. Če samo javljamo o tem, kaj nam država jemlje okrog zemljišč, je treba pa ne reči, da je slovenska ekipa Lovske zveze Slovenije zmagala na evropskem prvenstvu. Mislim, da smo na to, na našo ekipo upravičeno lahko ponosni. Dejstvo, da se v bistvu tudi taki strelci, tudi taka ekipa ne naredi čez noč, se je pokazalo, da je trajalo kar nekaj let, da je selektor, ki so prikoval ekipo, ki pač lahko danes dosega te sredine rezultate. Na 12. evropskem prvenstvu v Estoniji so zmagali, tako da nimamo težave v bistvu tekmovati s našimi sosedi. Že 20-tič smo premagali hrvaško reprezentanco za tistih naših prijateljskih srečanjih in moram reči, da človek z veseljem v bistvu posluša te rezultate. Mečken manj uspešni, pa še zmera zame senzivnim uspehom, so bili naši ponašalci Jelenovega ruka. Postali so evropski podprvaki v ponašanju Jelenovega rukanja na 21. evropskem prvenstvu v Belorusiji. Tudi s tem smo ponosni z drugim mestom. Srečanje lovskih pevskov, lovskih pevskih zborov in drogistov bo potekalo naslednjih let v Metodah in Predodah. Letos je bila na Koroškem prireditev, ki je tudi uspela. Kup aktivnosti se v bistvu pa nas znotraj komisij odvaja čez celo leto, manjke so aktivni, pa je preveč, da bi tukaj vse naštel. Mislim, da moramo v tem pa na koncu omeniti sodelovanje pri ponovni naselitvi risa v Sloveniji, Life Links. To se mi zdi, da je ena izmed najpomembnejših nalog, s čemer v bistvu Lovska zveza Slovenije in lovci dokazujemo, da ni nam vseeno, kaj bo ostalo v slovenskem prostoru, v slovenskih gozdovih za naše zanamce. Dejstvo je, da je to treba osvežiti kri in to je bilo narejeno. Tako da se mi zdi, da smo se po tistem meniku leta 1973, ko se je prvič naselilo risa, v letošnjem letu
zopet nekako zapisali na to zgodbo, da smo dosegli ta preskok in gremo naprej. Modri odsevniki je pa ena stvar, ki jo izvajamo v pogodbi skupaj z Direkcijo Republike Slovenije za infrastrukturo. Mislim, da je to premalo znano, zakaj so ti modri odsevniki na teh cestnih komplinih, stebričkih belih, da preprečujejo povoze, dosti uspešno kažejo rezultati, razširili svojih, kolegi bodo o tem kaj več povedali. Jaz sem pa ponosen, da smo v bistvu znali z našim znanjem, z sodelovanjem, s prepoznavanjem problema, v bistvu speljati ta projekt, neka moderna, sodobna dognanja, v bistvu zapeljati na naš prostor. Saj veste, sedaj smo lovci nabijali goričke, večkrat pulpene, zraven spadljiv, riskali vsake toliko časa, po vsake držjo gor in smo s tem poskušali preprečevati povoze. To je čez nekaj drugega, neka moderna zadeva, ki je zaživela. Verjetno tudi veste, da je modri odsevnik pač postal ta opisan med te prometne znake, tako da imamo dejansko veljavo. Ob tem je pa postalo jasno, da tisti, ki opisuje natančne podatke v Lisjaka, v bistvu dobi potem tudi povratno nagrado, ker DRSC pobere te podatke iz sistema, ugotovi, ki je koncentracija in ravno na teh odsekih pač postavlja te odsevnike. Razvili smo tudi dodatno aplikacijo, ki na mobilnih telefonih lovcu pride na povoz, v bistvu omogoča odnos in kako je v bistvu zabeležimo te podatke. Veliko stvari se je v bistvu dogajalo, tudi tukaj moramo kar nekaj stvari razviti, še vnaprej na področju tega, da bomo še bolj učinkoviti v monitoringu in vseh ostalih stvari. Še nekaj zaključnih podatkov, ker mislim, da je to čas, da jaz končam. Lovska zveza ima na dan 2.12. 20.233 članov, od tega je 538 pripravnikov. Združujemo 411 lovskih družin s koncesijsko pogodbo, kar pomeni, da imajo v upravljanju svoje lovišče. Skupaj je pa združenih kar 447 društev. Se mi zdi, da je se v zadnjem času, kljub vsem spremembam in nekaj tolerancije okrog tega, kako z lovom obstaja dejstvo, da je lov bil, je in bo, da je potreben v tej današnji kulturni krajini, da lovci opravimo svojo javne naloge, svoje funkcije, tako pri ohranjanju naravnega okolja, kot tudi pri uravnavanju populacij, pa na koncu tudi s odstrelom, da ne bomo bežali z tega. To, kar je pa včasih pogosto prekrito, lani so lovci upravili 680.000 volonterskih ur v lovišču. To je ogromna cifra, na katero smo ponosni, zakaj pravim volonterski, zato ker tja pridemo z svojim avtom, svojim benzinom, svojim časom, pa naredimo preseko, krmišče, krmno nivo, zdaj imamo manj krmnih niv, ker nam jih pobirajo, ampak upamo, da jih bomo lahko šli nazaj, bomo še lahko naprej delati v korist narave in državi. To je z moje strani. Hvala. O problematiki, s katerimi se srečujejo ribiči, nam bo več povedal magister Igor Miličič. Hvala za besedo. Ja, torej, jaz bi govoril o problematiki vzdrževanja vodnega povračila. To temo smo, kolikor se spomnim, že velikokrat na takih podobnih tiskovnih konferencah izpostavili. Žal lahko povem, da se na tej temi kakšno konkretno rešitev se žal ni zgodila. Ključen problem je ta zaplet v bistvu ukinitev določila 11. alineje 125. člena Zakona o vodah, torej, ki pravi, da vodnega dovoljenja za drugo rabo vode, ki presega splošno rabo, ni treba pridobiti, če bila za to rabo že podeljena koncesija na podlagi drugih zakonov. To enostavno v praksi pomeni, da bi ribiške družine poleg koncesije, ki jo plačujejo že državi oziroma Ministrstvu za kmetijstvo, plačevale še ta povračila še direkciji za vode, pač v vodah, kjer lovijo. To gre predvsem za ribnike, največ takih ribnikov, gramoznic imamo pa v severovzhodnem delu države.
Ribiči pač stojimo, da ribolov kot tak ne pomeni preseganje splošne rabe vode in da imamo na nek način prav, nam pa dajeta dve mnenji oziroma eno pač ocena ustavnega sodišča, da pomeni izenačitev posebne rabe vode v komercialnem ribniku, kar bi Direkcija za vode Republike Slovenije je vedno jemala te ribnike po enakem kopitu, torej da so vsi pač komercialni in jih je izenačevala z ribniki, za katere pa je bila že podeljena koncesija za ribiško upravljanje in da v bistvu ta izenačitev pomeni kršitev materialnih predpisov. Zaradi tega so tudi ribiške družine, ki so se pritoževale na te odločbe Direkcije za vode, so tudi na sodišču uspešne. Kar je pa letos pa še pomembno, je pa to, da smo pridobili pozitivno mnenje javnega zavoda za ribištvo Slovenije, ki kot strokovna institucija na področju ribištva nam je dala prav in je pač predlagala, da ribiške družine teh dodatnih vodnih povračil ne plačujejo. Mi smo za Ministrstvo za okolje predlagali že pred 4 leti spremembo, smo točno napisali, kaj bi bilo treba spremeniti, ampak žal nismo bili uslišani, zato se ta zgodba, kot rečeno, ponavlja, ampak vseeno pa upamo, da zdaj več, ko bomo teh pozitivnih mnenj pridobili, da pa bodo tudi na Ministrstvu za okolje prisluhnili glasu razuma in to spremenili. To bi bilo okoli tega, kot je že predsednik Ribiške zveze dr. Žaberl napovedal, bi samo še na kratko sam dopolnil predsednika Lovske zveze, magistra Kordača, v tistem delu glede problematike vračanja zemljišč, skladov kmetijskih zemljišč. V skupini nevladnih organizacij za trajnostni razvoj, kateri smo noter člani, poleg Lovske zveze, Ribiške zveze, čebelarji, taborniki, planinci, smo pač dali, zato ker smo videli, da se ta zadeva še ni rešila, smo vložili še drugo protestno pismo predsedniku Vlade Republike Slovenije in v tem trenutku še čakamo odgovor. Toliko z moje strani. Hvala lepa. Hvala lepa, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Če pogledamo tole leto, ki se izteka, imamo pravzaprav komaj kaj pozitivnega zapovedati glede afriške prašičje kuge v Evropi. Pozitivno je morda to, da na Češkem od aprila lani ni več pozitivnega primera in da pravzaprav EFSA, se pravi Evropska agencija za varno hrano, smatra, da je ta recept tisti, ki ga je treba uporabljati povsod v Evropi, kjer izbruhne. In pa morda lahko rečemo, da po skoraj letu dni borbe z okužbo v Belgiji, kjer se je kljub uporabi recepta iz Češke ta širila vse do druge polovice letošnjega leta, to je uspel zdaj omejiti. In naj bi bila v tem okuženem oziroma širšem ogroženem območju prisotna, drugje pa ne. Prosim, bom povedal. Zdaj, če pogledamo, kaj se pa negativnega zgodilo, pojavlja se v Srbiji, sicer čisto v romunski meji, pojavlja se samo pri domačih prašičih. Zdaj Srbiji pravijo zadnje, kar sem bral, da so jo omejili in da jo ni več. Žal ne gre tako v skladu z evropskimi standardi, oziroma standardi Evropske agencije za varno hrano, mora biti država 3 leta prosta neke bolezni, da bi potem veljala dejansko odgovornost. Zdaj, na Madžarskem vemo, da je bil cel vzhodni, severovzhodni del, porečje Tise predvsem, okužen z zelo veliko primeri, da je Madžarska zelo drastično ukrepala. Zgodil se je pa preskok Donave in sicer so na drugi strani Donave v Budimu zabeležili okuženega oziroma poginenega okuženega prašiča. To je presenečenje in tudi tle lahko pravzaprav rečemo, da gre skoraj zanesljivo za človeški faktor. Če se v naravi
bolezen širi med 15 in največ 30 km na leto, pa se s pomočjo človeka širi 90 km na uro. To je namreč brzina nekega kamiona, za katerega velja, da običajno šoferji vzamejo, ker je za narezati v doma kakšne sendviče in koliko se vržejo tako, da divji prešen što je bolezen preskočila. Podobno zadeva se je zgodila tudi na Poljskem, tudi vzhod z Belorusijo in pa Latvijo, baltskimi državami, je bila okužena že 2 leti, je praktično 14 leta okužena. Zdaj so pa najdeli, mislim, da 18, nakar še 20 divjih prašičev, pa v 3 okrožjih, ki mejijo z Nemčijo. Kaj to pomeni? To pomeni pravzaprav alarm. Namreč posledice tega, da je država okužena, so, da ne sme transportirati živih prašičev, niti seveda mesa divjih prašičev, da ga seveda ne sme izvažati razen v države, ki so okužene, in seveda to običajno tudi pomeni, da pade cena mesa na domačem trgu. Zdaj, če smo med Poljski pa Nemčiji, je vredno povedati, da v Evropski uniji največja proizvajalka domačih prašičev je Nemčija, ki jih letno zakolje približno 55 milijonov. Poljska je tudi med večjimi, jih nekaj čez 20 milijonov za povprečje zadnjih let. To je skratka ogromna industrija, ki je prizadeta in seveda s tem tudi država. Naslednji preskok, ki se je zgodil, je bil pa v Bolgariji. Iz severno-vzhodnega dela, se pravi meje z Romunijo, namreč tam so prašiči, ki so jih lovili, prešli mejo in okužili tudi Bolgarske. V letošnjem letu, v drugi polovici, pa je bil zabeležen primer okužbe v bližini meje z Grčijo, skratka na južnem delu Bolgarije. To so zadeve, ki imajo drastične posledice in če pogledamo pravzaprav, kaj se v Sloveniji dogaja, lahko rečemo, da se sicer ministrstvo in pa uprava za varno hrano pripravlja na afriško prašičjo kugo, kar je bilo rečeno zanesljivo je bomo dobili, vprašanje je kdaj. Moram pa reči, da se pripravlja zelo počasno. Praktično, kolikor pride danes do izbruha, nima ministrstvo, uprava, nihče sredstev na razpolago, da bi ukrepal tako, kot je pač rečemo češki recept. Ta recept pa zgleda tako, da se na področju, kjer se najdejo divji prašiči, omeji vse gibanje, področje se ogradi, v nekaterih primerih delajo božično ograjo, skoraj vse tudi z pastirjem, in v to območje se enostavno prepove vstop vsem ljudem, ne samo lovcem, pač pa sprehajalcem, kmetom, pustijo se pridelki na polju, samo zato, da se prašiči ne bi vznemerjali in da ne bi šli ven iz tega področja. To področje je lahko nekaj tisoč kvadratnih kilometrov, v primeru Češke je bilo to, mislim, da cirka 5000 kvadratov. Okrog tega okuženega območja se razglasi ogroženo območje, kjer pa se izvajajo lovi, vendar ne s pogoni, na način, da se čim manj vznemeri prašiče in vse države, ki imajo afriško prašičjo kugo, so dovolile uporabo prvič umetnih virov svetlobe in pa seveda dušilcev zvoka, supresorja in kakorkoli bomo temu rekli. Zdaj, v Sloveniji se trudimo, bili smo seveda tudi poklicani skupino, ki je pripravljala osnutek novega zakona o orožju, ki naj bi bil malo sprejet, lahko govorimo že eno leto, in uspeli smo dogovoriti, da grejo te zadeve v zakon, oziroma da se brišejo kot prepovedane. V zdajšnjem so namreč klasificirane kot prepovedano orožje. Zadnji signali, ki jih imamo z ministrstva, predvsem za kmetijstvo, ker je gledalo ta zadnjo verzijo zakona o orožju nimamo, kaže, da bodo supresorji skoraj gotovo prepovedani, kar pa seveda pomeni, da enostavno ne bomo mogli izvajati
učinkovitega in smiselnega lova na divje prašiče v okuženem oziroma v ogroženem območju. To na drugi strani pomeni spet po receptu Češke pa tudi Belgije, da bo seveda prišla policija, vojska, specialci v spremstvu lovcev, ki bodo potem izvajali odstrel prašičev. Zdaj, glede na to, da pravzaprav precej redno beremo, koliko nam manjka policistov in tako naprej, se bojim, da to ne bo prav dobro funkcioniralo. Tako da zaenkrat smo še optimisti in se prizadevamo, da bi tako vire svetlobe, umetne vire svetlobe oziroma reševalce svetlobe dovolili in pa seveda, da bi tudi dušilce dovolili. Namreč Evropska orožna direktiva ne postavlja prav nobenih omejitev na tem področju in je stvar nacionalne zakonodaje, da pravzaprav to omogoči dovoliti oziroma ne prepovedati. Koliko mogoče ne? A kot izjema to ne mogli? Izjema? Ja, zakon je zakon, ne, težko si pod izjemo predstavljam, ali je ali pa ni, ne. Da bi to prepoved, ne morate potem v bistvu kot izjemo oblavljati, je pa treba vedeti to, da so v bistvu vse evropske države, tiste, ki so na drugi strani železne zavese proti zahodu, danes so v bistvu že dovolile, jaz ti me rečem, dušilcev boka, rečem jim moderator z boka. Zato, ker gre v bistvu za zgodbo, da recimo puška, lovska puška v kalibru 308 povzroči zvok 165 decibelov. Ta moderator zvoka je sposobno zmanjšati za 35 decibelov. 40 najkvalitetnejši, kar pomeni, da v bistvu spravimo na 130 decibelov, ker je pa po drugih predpisih neka sprejemljiva obremenitev hrupa. Jaz sem veliko prestrelal, tega sem hrup, tega zdravnik to potrdil. Če bi mogoče, ne bi pa želel, da ljudje za mano, ki v bistvu to uporabljajo, zaradi tega se ukvarjajo s hrup. Učinkovitost lova prašičji prašičji kugi je bistveno boljša in je treba v bistvu te stvari razmišljati. Zdaj, vem, da je kolega iz Bolgarije poklical, da tudi na drugi strani železne zavese se pripravljajo premiki. To po Štilah je več povedal krog tega Portugalska, Avstrijci od lanskega leta do prosti prodaji. Gre v bistvu za eno preprosto napravo, s katero pač ta hrup, ki nastane, pa ne si gre za lovskega psa, ki je še posebej občutljiv na to zgodbo, ali pa za lovca, ali pa za primere, ko v bistvu ljudje kličejo, da ljudje lovimo v bližini naselja, pa so zaradi tega vznemirjeni. Vse to lahko preprečimo. Da ne govorimo o kakšnih streliščih, no. Zdaj pa vprašam tiste ljudi, ki živijo okrog strelišča na Dolenjski cesti, kaj bi se želelo. Ali pomenite moderatorje zvoka ali ne. Napredek gre naprej, včasih smo lovili z sulico, danes smo v puško, ne. Zdaj pa te stvari hoče upoštevati in jaz upam, da bomo znali narediti ta preskok pri nas. Kako so ga znali v bistvu evropskih državah narediti, pa kljub temu, da imamo recimo, ne vem, teroristične napade v Franciji, Nemčiji, pa še kakšno drugo državo bi lahko naštel, pa se celo nagibajo k temu, da bi nekje to obvezno predpisali, ne, po prepovedi pa sploh ne razmišljajo, ne. Skratka, Evropska orožna direktiva res tega nič ne omeljuje in tako kot si rekel, gre za stvar, ki jo lahko v bistvu uredi nacionalno zakonodaja. Mogoče še v Bolgariji. Ja, v Bolgariji je tako malo širše. Trenutno je 11 držav v Evropski uniji, kjer to ni prepovedano, je dovoljeno. V 3 od njih v določenih delih, govorimo o Združenem kraljestvu in pa Švici, rečemo na primer, je celo v določenih delih obvezna uporaba. Namreč tudi naš zakon o divjadi in lovu ne predpisuje minimalne oddaljenosti od hiš naselja za individualni lov. In seveda, če nekdo zjutraj, ne vem, ko se dan dela, rečemo maja ob 6 ali pa ob 5, po ustreli zraven hiše se ljudje vznemerijo. In to je seveda popolnoma nepotrebno. Tako da res ne vidimo razloga. Zgodba o tem, da pa seveda bo več krivolova, pa po mojem absolutno ne zdrži, ker te naprave, se pravi dušilci, moderatorji, kakorkoli jim rečemo, so že v prodaji, prosti prodaji po državah Evropske unije. Tako da ni država. Drugač pa vsi vi,
tudi jaz ne, uporabljamo dušilec poka, veste, kako se mu reče. Po domače avsko. Pa še kaznoval bi nas bi, če ne bi tega imelo tisto razvodilo. Ampak lahko razvite 165 pa 130 decibelov, to ni bena pametna razlika. To se lahko sliši. Ne. To je eksponentno. Ja? To je drugačno. Ne gre tle. Tako, kot je predsednik povedal, pogovarjamo se o 160-170 decibelih pri normalnem poku velikega kalibra, ki ni dušen. Se pravi, normalno zrno, normalno polnjenje. Da moderator, supresor, kako mu rečemo, pobere določen del poka. In sicer zniža, noben ne zniža pod 130 decibelov, da bomo na jasno. Pri tem je pa treba reči, da puška, ki velja za lovsko puško po zakonu in drugih določilih, v kalibru 22 LR povzroči 130 decibelov. Je pa legalno. Se pravi, ne zdrži teorija o krivolovu in ne vem kaj, ker že zdaj lahko uporabljamo puške s takim. Tako da gre pa za to, no, da pri tej, pa tako rečemo, pok, ki nastane ob sprožitvi naboja, je sestavljen vsaj z 3 delov. Prvi je seveda eksplozija, plini, ki pridejo ven, seveda dajo zvok, krogla prebije zvočni zid, to je dodaten pok, in pa potem imamo še, rečemo, eho. Zdaj, mi ne moramo z moderatorji in s temi, o katerih se zdaj pogovarjamo, ne moramo zmanjšati poka, ki nastane pri prebijanju zvočnega zida. In ta je pomembno velik. Vplivamo skratka na pline, jih prestrežemo, jih zavrtimo v te majhni komore so noter, da kasneje zapustijo zvok. Meri se 1 meter od ustja cevi, 90 stopinj na stran in tam je 135 decibelov. Pri manjših kalibrih bi to pa dodatno pobrali? Ne gre tako. Gre za to pravzaprav, mi rečemo, kako rezantne so polnitve oziroma kalibri. Nekateri dosti hitro izgorevajo, povzročajo velik pok, kazujem 222, ne, ima nekaj manjših pok, kot je 30-0 ali pa 308, rečemo, ampak ja, to so močni poki. Manjši poki po decibelih se začnejo, rečemo, tam pri 22 hornet, to je pa en star kaliber, počasen in tako naprej. Tam se pogovarjamo o 140-150 decibelov, pa na vzdolj 122. Hvala lepa. Zdaj pa smo predvideli te spremembe zakona, ni tudi nekaj novela, če to pripravlja? Lejte, lani preko poletja, pa še malo jesen je delala ta mešana komisija za pripravo novega zakona, zaključila delo, se, bi rekel, dogovorila pravzaprav, kako naj bi zadeva izgledala in od takrat naprej se ni zgodil prav veliko. Dobro nasprotuje v bistvu tem moderatorjem zvoka? Jaz mislim, da kar Ministrstvo za notranje zadeve. A ne sprejemamo svojo evropsko zakonodajo, zakaj bi tukaj ne povzemali evropske? Mi smo znano bolj papeški od papeža. Tudi prej smo govorili na začetku o veterinarski zakonodaji, glede pregleda divjačine in tako naprej. Zdaj smo veliko bolj strogi kot Evropa, ker očitno to želimo. Enako pa tukaj. Najlepša hvala. Ali lahko še to vprašam? Zdaj, pri afriški prašičji kugi veliko ste govorili o orožju, ampak najbrž to ni najpomembnejši problem. Ne? Kaj je najpomembnejši, kaj je največji problem, ki vas najbolj skrbi, da ne bi bili uspešni, ko pride afriška prašičja? Vete, ko pride afriška prašičja kuga, je prvo, kar se zgodi, da najdemo relativno veliko število poginjenih prašičev nekje v naravi. Te prašiče je treba spraviti iz narave ven, jih je treba odpeljati in uničiti. Zato seveda niso dovolj samo ljudje, pač pa tudi sredstva. In ta interventni zakon, ki ga država pripravlja že skoraj 2 leti, to upošteva, dosti korektno moram reči, in seveda predvideva od transportnih sredstev, pomožnih sredstev, ograd, kjer se bo to zbiralo, do seveda transportnih kamionskih sredstev in tako naprej. Danes
Jaz mislim, da se da reči, ne da bi prav veliko riskiral, da bi imela uprava velike težave odpeljati 20 divjih prašičev poginjenih iz neke lokacije, nekega gozda, rečemo, v skladu z predpisi oziroma z protokolom o ravnanju. Enostavno ni sredstev, ni ljudi, ni vozil, ni ničesar. Govorimo, pogovarjamo se, ampak to je tudi vse. A vi lovci ne smete tega? Čim je prašič poginjen, smo dolžni poklicati veterinarja. Se pravi, vi niste v igri za pomoč fizično? Ne bi, smo v igri za pomoč, vendar to ni tema. Seveda bomo tudi pomagali, ne vidim nobenega problema, samo vedeti morate, da ko se najde okužen oziroma poginjen divji prašič, je bolezen v akutni fazi, ki se tem reče. Takrat ni eden, pa dva, ampak jih lahko 50, 100, 200. Če pogledamo gostote populacij divjih prašičev v Sloveniji, imamo pravzaprav 3 območja, kjer je tega zelo veliko. To je Primorska, to je Kras pa Goriška in pa seveda meja z Madžarsko, rečemo Goričko po domače. Tam se, kaj zvem, če bom rekel Primorska, ki je verjetno najmanjša kot lovsko-upravljansko območje, odstreli tako 2500-3000 prašičev odstreli. Verjetno jih je še ne toliko ugodno. In ko bo to začel, če jih izgubne, to ne bo lepo. Pa še domači prašički boš, ne? Domači ne, no. Moram pa eno stvar popraviti, narobe sem prej rekel, me je gre za 5000 hektarov, ne za 5000 kilometrov. 20, morda kilometrov. Manjša področja, ki se jih dejansko da. Ampak še zmeraj je to zajeten zalogaj. Opremo je treba imeti, ograjo je treba imeti, hladilnice je treba imeti, transportna sredstva je treba imeti. Vse to mora omogočiti neki interventni zakon. Ni samo lov in zmanjševanje populacije, tisti temeljni ukrep. Država mora poskrbeti še za marsikaj drugega. Tudi za kakšne zaprte kontejnerje na avtocesti, za preprečitev tega človeškega faktorja, za širjenje, izobraževanje, usposabljanje, vse da nekaj je, da se radi tako naprej. Ampak mi smo opozarjali pred 2 leti, da treba nekaj narediti. No, zdaj upam, da do konca leta pa dejansko pride ta zakon v zakon za Afrika. Ja, upam je omeje zakon. Ne bi upal, ne bi bil lovec, ker ne bi hodil naprej. Ja, bo pa interventni zakon še zatoč, ne? Na konc konto. Takrat bo treba, tam ne bo vse vprašanje. V bistvu je tako, no, če lahko še en komentar. Država, oziroma ministrstvo dejansko nima sredstva. To se bo vzeli iz interventnih. Iz elementarja, ali kaj? In zato rabijo seveda pravno podlago, ki jo pa trenutno. Kaj pa domači prašiči? Danes sem nekje bral članki, ki kazali celo Evropo, nekako je ogrožena in Slovenija je bila ravno zaradi tega pri domačih prašičih ogrožena, ker ima rejo, se pravi, na dvoriščih praktično veliko prašičev se goji, ne? Ja, zgodba je taka, no, jaz sem vam povedal za Nemčijo, pa za Poljsko, približno na leto za okolje. V Sloveniji je to pod 300 000, tako da bistveno manj. Treba je reči, da za razliko od, ne vem, rečemo od okuženih Bolgarije, Romunije, Madžarske, nimamo poleg te proste paše divjih prašičev, tam se jih dejansko spusti v poslo in se pasajo sploh v jeseni, ko je in bolj porobino. Ampak ja, kot sem povedal, prepovedan izvoz, ko pride na farmo bolezen, običajno praktično vsi prašiči poginejo, izgube so ogromne, tisti, ki ne poginejo, jih je seveda treba optimizirati, tako da velika kompenzacija. Kako za majhne rejice? 300 000 je proste reje. Vse skupno zakola v Sloveniji. Prašičev, domačih. Mogoče se da odgovor na vaše vprašanje, da gre v bistvu za virusno bolezen. Virusi, veste, so majhne, relativno majhne delce, jih je težko kontrolirati. Virulentnost je zelo velika in afriški prašiči, ko se pogovarjamo o gospodarskem problemu. Zdaj ni problem divjadi, ni problem zdravja ljudi, ampak je ekonomski problem, čimer so biovarnostni ukrepi precej na videz absurdni. Se pravi, problem Slovenije tukaj izhaja
iz tega, da še tukaj imamo prašiče 500 000, je razpršenja in učinkovita zaščita, pa res vidika varovanja prenosa virusa, povzema neke ukrepe, ki so vidika našega življenja neracionalne, pa ne predstavljajo. Gre za tega, da se vsak med mogel biti na posebej obleko, posebej kamni svoj, da bo šel v plev, se oprav na enak način vsake bo šel na to področje, okuženo se bo mogel lahko sterilizirati, ker je virus virulenten, se pravi gre za ta prenos virusa, pride še enkrat v kontakt z prašičem, je obolenost tudi. Se pravi, je res ta problem, da zaradi gospodarskega učinka bolj v primeru pojava na tem območju spremenjeno, da se rečemo res praktično vse. Od nabiranja gob do lova, tukaj smo lovci, kot uporabniki prostora in povezali z divjim prašičem samo izmed teh segmentov, ki bomo vključeni na tak drugačen način, ampak jaz mislim, da na tem območju bodo se prebivalci vključeni, država bo pa na teh izkušnjah. Kdaj pa se bojite in z katere strani ne bi prišlo do preskoka virusa? To vemo, no, tudi iz teh drugih primerov, da so zaradi tega, ker sem rekel, da ta prenos bo še pa. Ja, mi ne vemo, kdaj bo nekdo iz Srbije prinesel okuženo salamo, jo odvrgel doma, da bo prašič pojedel ali pa vsi okužen nekaj odlogo doma prašič pojedel. Ta pot, to naravno širjenje, ker je bilo izpostavljeno, in modele so precej nezanesljive, ker je pač prenosno. Ampak niti okužena salama se sploh ne bi smela pojaviti. To znamo, ja. Ampak meso je meso, zdaj je virus notra, ne se ne biti odvisno od kontrole, zaradi tega je to uničenje prašičev kompletno na tistem področju, ne glede na to, da je samo eno prašiče. A je, kako se pa uniči ali pa zbri moč ta virus, pa se ga da? Skratka gre za te klasične visosterilizacijske funkcije, tega je površina ali se počne. Se pravi, termično obdelavo se uniči. Pri 70 stopinjah je še cirka 20 minut aktiven. Na drugi strani pa treba reči, da v naravi lahko ostane več mesecev, v kadavrih, čemarkoli pač, kar je okužen. In tisto, kar je zelo zanimiv, v skrini lahko preživi, zmrzovalnik lahko preživi več 10 let. Skratka, brez ga ne uniči. Gre za izredno odporen virus, zelo kompleksen, kompleksno zgrajen, DNK virus, ki ga je tudi težko zdraviti. Evropa vlaga zelo velika sredstva v izdelavo cepiva. Nekateri mediji so objavili, da so ga naredili, oziroma da jim je uspel, vendar temu ni tako zaenkrat, da nimamo tega in da tisto, kar je pomembno, divjih prašičev zanesljivo ne bomo. EFSA in seveda tudi naši veterinarji vidijo divje prašiče kot bazen okužbe. Ko se te okužijo, so v naravi in od tam se potem lahko ti virusi prenašajo na domače in s tem seveda nastane gospodarska škoda. Zato tudi EFSA posebej poudarja in organizira veliko izobraževanj, da je uspešno zatiranje afriške prašičje kuge pri divjih prašičih možno samo s tesnim sodelovanjem lokalnih lovcev. Zato so za lovce drugna zadeva predvidena izobraževanja, potem se lovce vključi v akcijske skupine, tako za iskanje kot seveda za intervencije in na srečo seveda se to tudi rečemo kompenzirajo stroške. Tako da ja, je pa to treba reči, v Latviji je izbruhnila bolezen 2014 leta, bolezen je šla praktično po celi državi, v dveh baltskih, takrat enostavno tudi niso vedeli, kako reagirati, šli so s pogoni, kratka prašiče so stergerali. Zadeva je pa taka, da pravzaprav tudi lovstvo in lov kot tak z izbruhom bolezni se drastično spremeni. Namreč prašiči skoraj izginejo. Zato je v Latviji, na primer, padel interes za lov, padlo je število lovcev, znižal se je število lovskih psov in seveda interes za njihovo rejo, znižala se je prodaja lovske opreme
In na tej podlagi je šla Slovaška, ki je tudi že dobila prve primere, šla zračunati, kakšne bodo posledice za lovska društva. In samo iz mesa in organizacij lova so ocenili, da bo to cirka 5,6 milijona evrov. Država je to na Češkem kompenzirala in seveda upamo, da bo tudi naš zakon tako napisan, da ljudmi ne bomo preveč pridili. Koliko sredstva pa bi morali zagotoviti za to? Kako? Koliko sredstva so recimo Čehi zagotovili za to, da bi vse pomagali? To so bile milijonske cifre, to ni hec, ne, to je moglo biti, ne vem, 30, 40, 50, 100 milijonov, ne vem. Tisto cifre, ko ste rekel, kakšne so te ograje, ne. Se smo že videli 2 milijona ograje, samo za Begunce, ne, pa to je tudi ogromen, ne. V Sloveniji bodo še tudi teži vplivo na to, v primerjavi s Češko, ki je zelo poljedelska država. Ja, tako je, no, Belgija je pravzaprav pokazala, da ni tako enostavno, kot je izgledalo na Češkem. Na Češkem se je dal dosti temeljito obgraditi in prvo območje, se pravi okuženo, in tudi tisto drugo se da zelo dobro kontrolirati. V Belgiji je pa izbruhnil na jugovzhodu med mejo z Luksemburgom pa mejo s Francijo, kjer so pa naselja. In tam se enostavno ne da masiv graditi, pa vse ljudi not zaprti. Tako da zaradi tega je tudi bolezen precej še širila. Še nekaj je problem, ne? Jaz slučajno zdaj na Primorsko, ne, sem v tistem gordu videl, ker so šli loviti na divjega prašiča, ne, 1,5 metra visoko rubido je, vse zaraščeno in prašičev niso mogli ven dobiti. In so jih v tisti, tudi ko so prišli, dobesedno dokler ni do njega prišel, on ni ven šel, ni ven mogel dozdraviti do njih, tako da če kaj takega pride, bo na nekaterih območjih to izjemno težko zdraven pride. Kaj šele kaj narediti? Pa strmo je, kar pa da... V bistvu bo težko odstraniti predave. To bo osnovno. Ker to je vir okužbe. Lisica lahko predatorji vnašajo, lahko kos prašiča, ga vam potegne in tako naprej. Tako da ja, res ne zadeva. A lisica to zbuli? Ne. Zbuli samo prešič. Samo prešič. Prenaša pa lahko lisica? Prenašajo pa tudi predatorji. Se lahko nadaljujemo, no bomo Ja, hvala. No, če bomo lepo protokole predstavil problematiko upravljanja z divjadjo. Znano je že, da smo lovci vpeti v različnih nivojih na to področje, se pravi posameznega lovca v posamezni lovski družini preko območnih združenj, upravljavci lovišč do lovske zveze, ki ima po zakonu nekaj pristojnosti in pooblastil v zvezi s tem. Če naredimo en ta pleten pregled, nedvomno tudi z vidika upravljanja z divjadjo, ne moramo mimo problematike upravljanja z velikimi zvermi. Veste, da je tradicija slovenskega lovstva res že zelo, rečemo, stoletna, povezana tudi z upravljanjem velikih zveri, kjer se je tako medved kot volk upravljal po lovski zakonodaji vse do leta 1993, ko sta prešla v uvedbo o zaščitenih živalskih vrstah, oziroma kasneje o ogroženih živalskih vrstah. Temu na nek način sledi tudi dele evropske in mednarodne zakonodaje in z tega vidika nastajajo tudi določene upravljavske, še bolj pravno-formalne probleme, kot način prakse, ki so bile streljati naprej, da bodo tudi zakonodajne resistentne. Veste, da je pošlo v lanskem letu ob sprejemu odloka za poleten narečen izjemen odvzem živali medveda in volka iz narave do vložitve sodnega upravnega spora na sodišče strani ene nevladne organizacije, se pravi sodišče je sledilo tej pritožbi in presodilo, da niso bili izpolnjeni vsi zahtevani kriteriji, ki izhajajo iz habitatne direktive in je kot takrat pozvalo ministrstvo, da te stvari uredi. Zaradi neizvajanja predvidenega odvzema v obsegu, ki je bil določen z strokovnim načrtom lansko leto, je potem veste, da država sprejela interventni zakon, ki je zahteval oziroma predvidel na nek način precej urgentno odstranjevanje medveda. V zakonu predvidena
v realizacijo do konca aprila leta 2020, vendar glede na razmere in glede na izvajanje kmetijske je bil načrt oziroma realizacija odzema medveda je skoraj v celoti izveden. Nedvomno lovci se stalno opozarjamo na različnih nivojih, da se zavzemamo za strokovno upravljanje in glede na vitalnost naše populacije. Ne vidimo druge variante, kot da se del sektorske populacije redno odzema in skazali so se izkušnje, da je reden načrtovan odzem z lovom najbolj konsistentna rešitev, to z vidika varovanja vrste, kot od vidika doseganja drugih upravljavstev, kot prej poslušno sprejemljivostjo v družbenem okolju. Zaradi tega še naprej od države pričakujemo, da bo v bistvu našla mehanizme, da to ravnanje, ki je bilo legitimno in ki je bilo del tradicije ravnanja v tej državi, v tem prostoru, procesira na ta način, da bo odstranjena vsak dvom legalnosti to vrstnega ukrepanja, kaj ti boljše alternative slovenski lovci ne poznamo. Zdaj, naslednji segment, ki je vezan z upravljanje, je tisto srednji del upravljanje s partnerji. Prav, če se pogovarjamo za lovci, gre za nekdo srednji del živalskega sveta v slovenskem prostoru, kjer je najbolj klasično podvržen lovu in upravljanju z tega lovskega vidika, lahko ugotovimo, da 10-letni načrti, ki se iztekajo naslednje leto, so predstavljali en okvir dolgoletnega upravljanja, pokazali so si določene nepravilnosti in nekonsistentne rešitve, ki po našem mnenju vplivajo tudi na to, da stalež parkerjev za nekaterem območju upada. Tako so tudi opozarjanja in priporočila iz lokalnih lovskih organizacij, se pravi iz strani lovskih družin, kjer v različnih podelih Slovenije ugotavljajo upad na nekem delu upad jelenade, na nekem delu upad srnade, po teh dveh ključnih živalskih vrst, ki so po siceršnjem mnenju manj konfliktni in da bi velike probleme. Z tega vidika pričakujemo, da bodo 10-letni načrt sestavljen bolj konsistentno, da bo v bistvu vključen res strokovnih podlag in da bo v bistvu res nek okvir ravnanja z temi populacijami postavljen v smer 10-letnega razvoja, da ne bo prihajalo do takih absurdnih situacij, da bo nekaj upravljavcev lovišča zaradi nerealizacije odzema na območjih, kjer je vrsta prej ogrožena kot vitalna, gledamo visokogorska lovišča, pa srnat, kot in ta primer, se pravi, kjer v evropskem prostoru odzemne živali dosega zelo mejne številčnosti, pogovarjamo se o 0,5-0,7 živali odzetih na 100 hektarjev, da ne bo nek upravljavec lovišča zaradi neizvajanja tega nestrokovno postavljenega načrta, začel kazni oziroma splošno rečeno polno proračun. Zdaj, naslednja živalska vrsta, ki je bila v pomenu ustvarjanja lovskih organizacij in tudi lovske zveze, je povezana s šakalom. Tiste naše konference boste šakala prepoznali kot zvezdnikov vrsto, s katerim smo v zadnjih 2-3 letih kar nekaj dosegli, ne glede na posamezne pripombe, ki so upravičene vizavi upravljanja s šakalom. Gre za to, da lansko leto se je zaključil ciljno raziskovalni projekt, ki je postavil osnovni monitoring, kjer so skupaj z lovskimi organizacijami in lovsko zvezo bila postavljena infrastruktura za spremljanje stanja populacij in kjer se je empirično pokazalo, da je šakal kot nova vrsta v ugodnem stanju in da zaradi dinamike rasti populacije zahteva neko aktivno upravljanje, se pravi vključno z odzemom sektorja. Omenjen je že bilo to, da Lovska zveza sodeluje kot partner v mednarodnem velikem projektu na temo varovanje ohranjanja dinarske populacije risa. Osnovno zgodbo poznate, veste, da so tudi s pomočjo danih lovskih organizacij in Lovske zveze
leta 1973 ponovno naseljeni risi Slovenski Koper. Ta naselitev je izhajala iz treh parov, ki so v tem času zaradi izolacije z ostalih risov v evropskem prostoru doživeli drastičen upad genetske diverzitete in z tega vidika populacija ogrožena, na eno stran zaradi demografske značilnosti, na eno stran zaradi genetske značilnosti in edina rešitev za ohranitev te populacije z doselitev novih posegov in tukaj je ta velik mednarodni projekt vezan na reševanje te populacije v zadnjem trenutku in lovci in lovska organizacija je upeta bodisi preko vodenja enega delovnega sklopa, bodisi preko sodelovanja na različnih nivojih od spremljanja risa v naravi, preko monitoringa do sodelovanja s prilagoditvenem času, posebno ko pride v naš prostor, preko zbore, kjer ris se nima neke vrste karanteno, kjer so živali v ujetništvu noter, zato da se morebitne bolezni izpostavljajo in da lahko reagiramo z selitvijo novih posebkov v ta prostor bolezni. Mogoče kot neko novost v ukvarjanju z divjadjo, ta komisija za upravljanje z divjadjo in pa področne lovske zveze začeli s pilotnim spremljanjem gibanja zajca. Vemo, da je v slovenskem prostoru, podobno kot širše evropskem prostoru, en ključen problem povezan z intenzivno rabo prostora, od vidika kmetijstva, ki poslabšuje živalne razmere številnim živalskim vrstam. Vemo, da je kmetijstvo ena izmed večjih združenj biodiverzitete in tam je treba v prihodnje nameniti več pozornosti v različnih segmentih družbe. Tudi lovske organizacije ugotavljamo, da tudi divjad, ki jo obravnavamo kot mala divjad, je zelo prizadeta zaradi rabe prostora in dožaramo lahko za teh osnovnih znanj, vidika bolj varstvenega upravljanja s prostorom nimamo in zato je spremljanje živali v našem prostoru ključnega pomena, da bomo vedeli, kaj se v sekti dogaja, kakšne imajo vplive različne kmetijske prakse, različne subvencijske scheme na tam življenjski prostor in različne populacije teh vrst. Gre za neko majhno raziskavo, uporabili smo najsodobnejšo opremo, ki obstaja, ki je v zadnjih 2-3 letih bila sofisticirana do te mere, da te tako imenovane GPS obratnice, ki omogočajo satelitsko spremljanje gibanja posameznega osebka, imajo tudi majhne teže, ki jih lahko uporabljamo tudi na takih vrstah, kot je vrstni zrak. Hvala, kar nadaljujemo, predpokojni prosim. Ja, hvala lepa, pozdravljeni. Jaz imam to srečo, da v Lovski zvezi Slovenije vodim strokovno znanstveni svet. Ta sreča še posebej velika, ker je pravzaprav Lovska zveza Slovenija edina organizacija v evropskem prostoru, ki ima takšno strukturo, ki računa potrebo in tudi seveda celotno svojo aktivnost temelji na strokovnem in znanstvenem delovanju. V svetu seveda lovske organizacije tudi države niso tako organizirane, da bi se raziskovalci divjadi združevali in da lahko se tudi svoje ugotovitve prenašali naprej, tako v komunikaciji do odločevalcev, do končnih uporabnikov, kot tudi seveda za omogočanje bolj razumnega upravljanja populacij, tudi aktivnosti, v katerih je bilo že par besed, ki so namenjene seveda tudi večji, če hočete, varnosti vseh državljanov, zmanjšanja konfliktnih situacij. Te stvari bom na nek način skušal v 4 sklope predstaviti. Prva zelo pomembna stvar, ki nikakor ne bi mogla v slovenskem prostoru potekati, tako intenzivno poteka, predsednik jo omenil, torej gre za aktivnosti usmerjene k zmanjšanju povoza prostoživečih živali, tudi nekaj divjadi, parklarjev. Tukaj imajo pač lovci to odločujočo vlogo v smislu zbira informacij, podatkov. V Sloveniji imamo namreč sistem, kjer za vsakega odzetega osebka, za vsako povoženo srno in vse ostale vrste zelo natančno vemo, kje so se ti dogodki zgodili.
dobili in seveda posledično lahko potem upravljavci s cestami, nažalost, seveda tem predvsem državnimi cestami, tudi Agencija za infrastrukturo, pa tudi DARS, o tem se premalo govori, izvajajo mnoge aktivnosti za zmanjšanje samih trkov oziroma tudi za povečanje cestne nevarnosti. Predsednik je omenil modri odsevnike, gre za eden, daleč največji projekt v evropskem prostoru, za katero imam tudi srečeno, da ga v bistvu poznam, ker ga vsaka šola z varstva okolja, od katere prihajam vodi. Tukaj je bilo v letošnjem letu po programu 374 km cest predvidenih namestitev vračal, ker seveda se izvajalci zavedamo pomena, smo opremljeni še mnogo več kot 400 km cest po opremljenih, ki aktivnosti se ravno zaključujejo v decembru z modrimi odsevniki, ki lahko vsi vidite. Poleg tega seveda še pa 10 km še bolj problematičnih odsekov, ki so pa tako imenovano sočno vračala, ki jih pa ne vidi, ki so bila v slovenskem prostoru v zadnjih 10, skoraj da že 15 let kar močno testirano. Tudi DARS, seveda zopet z sodelovanjem z lovci in informacijami, je v letošnjem letu zelo veliko aktivnosti izvedel za preprečevanje prehajanja divjadi na priključkih cest. Vsi priključki so opremljeni z tovrstnimi zvočnimi odvračali. Potem so še tudi določene druge aktivnosti, ki naj bi dolgoročno bistveno prispevale k zmanjšanju števila trkov z divjadjo, ampak tudi k povezljivosti populacij, kot je recimo začetek dejansko resnih aktivnosti za izgradnjo zelenega mostu oziroma ekodukta na Primorski avtocesti med Vrhniko in Razdrtju, pa aktivnosti, ki jih je tudi prav zadnje mesece začela izvajati direkcija na področju železnic, kjer tudi želijo precej povečati tako število povoženih živali, ki imamo zelo slabe evidence, da razliko od cest, kot seveda tudi povečati migracijske koridore. No seveda, vse teh aktivnosti nikakor ne bi moglo biti, tudi ne potem naknadnega monitoringa, ki poteka in po recimo čez leto ali pa dve, ko se bo zaključil, dal dejansko odgovor v učinkovitosti ukrepov, če ne bi imeli tako odlično postavljenega lovsko-informacijskega sistema, če ne bi imeli lovcev, ki oskrbujejo izvajalce informacijami. In samo kot zanimivost, recimo za ta lovsko-informacijski sistem, ki smo ga razvili tudi v smislu monitoringa določenih vrst, konkretno šakala, in njega še na koncu, se razvili kar precej raziskovalcev, tudi uporabniki za odkup in mislim, da bomo ravno tudi z Avstrijci lahko speljali del aktivnosti, bomo rekli, skupne uporabe ali pa prodaje, če hočetemo, pravice do uporabe tega programa. In seveda, ceste so samo ene izmed nelovnih površin, ki prihaja do konfliktov na najbolj perečih. Je pa res, da tako država, kot vplačevalci, tudi upravljavci zemljišč imajo v zadnjih letih vedno večje probleme na ostalih nelovnih površinah, zlasti v urbanem okolju. Veliko problemov je tle, eno seveda v povezavi z možnostjo odzema divjadi, ker je bilo veliko govora v povezavi z moderatorji zvoka, ampak Lovska zveza Slovenije tukaj stoji za seveda aktivnost kmetij v sklopu tako imenovanega ciljnega raziskovalnega projekta, namenjenega tako ugotavljanju, tudi preprečevanju konfliktnih situacij z divjadjo v urbanem okolju, izvaja Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano v sodelovanju z sredstvom javne agencije za raziskovalno dejavnost in v tem trenutku potekajo predvsem stvari v povezavi z biologijo vrst, poznavanje biologijo vrst, kot je že prej omenjena telemetrija, torej spremljanje prostorskega vedenja, vedeti namreč želimo ali oseb, ki živijo v mesti, živijo tudi izven, prihajajo izven urbanega okolja in se da z njimi upravljati, samo za popestritev informacije v tem trenutku imamo opremljenih z telemetričnimi ovratnicami 5 šakalov. 5 šakalov, seveda cela Evropa smo pri njim opremljenih, imamo jih pa pri nas in vsak dan dobivamo nove informacije, pa tule za hrbtom se ravno zelena lisica sprehaja, ki je tudi opremljena. To so stvari, ki potekajo, kot poteka seveda tudi v pomoči lovcev intenzivno zbiranje vzorcev za genetske in prehranske analize, ker potrebujemo seveda podatke, da vemo, kako lahko v mestih z vidika biologije vrst upravljamo. Bolj pomembne stvari v sklopu aktivnosti v povezavi z divjadjo v urbanem okolju pa pridejo na vrsto letu 2020, kjer bomo skupaj z izvajalci projekta, ministrstvi,
pa seveda lovci skušali razviti protokole ravnanja, tukaj dodatna priložnost se pogovarjati o določenih tehničnih ukrepih, predvsem pa seveda država ne ve, nima rešitve, kaj naredi, če srna pride na pokopališče, kaj zdaj, kaj naredi, če kuna začne delati škodo na vozili in teh primerov seveda veliko. No, tukaj želimo pripraviti protokole, da bodo lahko lovci kot tisti, ki vendarle s temi vrstami upravljajo in tako ali drugače nosijo potem tudi odgovornost, da bodo lahko tudi upravljali za razumen, strokovno utemeljen, predvsem pa z vidika sociološkega odziva varni način. Vnutri je recimo taka vrsta, če dobro videli kar nekaj, ja, lovci so dolžni skladno z načrti seveda vse nutrije pobiti. Če tega ne naredijo, če bi inšpektor delovali, bi zelo kaznovani. Ko vas vprašam, kako naj lovci to recimo na takih površini počnejo, ne da seveda v bistvu jutr ali pa danes večer mogoče na prvih medijskih naslovnicah. In to so te stvari, ki želimo tudi razviti. Tudi zaradi tega bo Lovska zveza maja prihodnje leto organizirala strokovno posvetovanje 12. slovenski lovski dan na temo divjadi v varnem okolju, pa že zdaj ljudno vabim, da se ga udeležite. Imeli smo namreč v letošnjem letu zelo podoben, zelo zanimiv tudi posvet, ki je bil ugodni Radnje na temo spreminjanja, uničevanja življenjskega okolja divjadi in tudi temu, da seveda lovci vedno vabimo na to vrstne dogodke javnost, pa druge seveda tudi nevladne organizacije se nam potem tudi, da prijemno recimo seveda tja sami, z kolegi iz ministrstva, ne. Potem imamo pa recimo naravovarstveni dan, ki ga je Zavod za varstvo narave en mesec nazaj organiziral, pa te vprašal nekdo, na kaj ste to vi ponosni, kaj pa naravovarstveno delate, ne. Vse te stvari seveda skušamo neprestano transparentno prenašati naprej. In tukaj je pomembno, ko se pogovarjamo o teh ukrepih, ki jih lovska organizacija oziroma lovci, upravljavci lovišč izvaja na terenu, tako imenovana biomeliorativna dela, ne, da so seveda skozi desetletja tradicije upravljanja v lovišči postala nekaj samo po sebi pomembnega. Lovci v njih ne razmišljajo, ker jih preprosto izvajajo. Ne izvajajo zato, kot ima se katera druga organizacija, da bi dobila ciljna evropska sredstva, ampak zato, ker je pač treba to okolje početi in seveda se potem pogosto pozabi omeniti, da imamo recimo več sto premijs, kot jih lovci imenujemo, ali živic, obmejkov, po ciljno pomembnih naravovarstvenih struktur, ki jih seveda Evropa podpira. Mi imamo te težave, sicer kot predsednik omenil, da imamo morda tudi kakšno lastništvo, da jih bi potem država želelo vzeti. Ampak ne samo to, ne, tudi kali, tudi seveda vzdrževanje pašnikov, visokogorskih, ki se dogaja. In to so te stvari, na katere smo lovci seveda tudi ponosni, nastajajo in izvajajo se pa izključno z strokovnimi ozadji. Pomembna stvar, oba predgovorca, torej tako predsednik kot predsednik Komisije za upravljanje divjadi sta omenila, je pa šakal. Tudi tukaj je pomembna sprememba, ki se v letu 2019 zgodila zaradi strokovno-znanstvenega delovanja. Monitoring šakala je bil omenjen, torej verjetno vsi poznate, da je Vlada Republike Slovenije sprejela v oktobru spremembo uredbe o zavarovanih vrstah, s katero šakal ni več zavarovan, pa ste ga lahko lovi. Pa tudi samo morda kot zanimivost, kot zaključek omenil, kako premišljeno, če hočemo pozitivno gledati te stvari, ali pa seveda, če želimo z negativne perspektive, pa kako smo bilo kot papežka od papeža, te stvari pri nas potekajo. Primerjava z Poljsko, recimo, je urejena država z tega vidika in niso šli v skrajnosti. Imamo tudi določene druge države, kot so Baltske, ki so tam čakala preprosto proglasile, ko tu je rodno invazivno vrsto in so ga tam manjilo do kraja. Tam so seveda določene stvari spremenile. Poljska tega ni naredila, pa ga je seveda prepoznala kot domorodno vrsto, s katero je pa treba upravljati. 2015. leta se je prvi šakal na Poljskem pojavil, pri nas leta 52. Prvo leglo šakalov na Poljskem je bilo 2 leta kasneje, konferjeno, 2017, 2019. In od prvega opažanja pa do danes je registrirano bilo znanih 15 opažanj šakalov na Poljskem. Pri nas jih je 15, pa zaprav vsak dan. Poljska ga je za divjad leta 2017 proglasila, letošnjo leto so ga začeli loviti, torej leto preko pri nas. To so te stvari, seveda, ki so morda zanimive, terajo pa razmisliti, ki je seveda tudi potem marsikaj na področju drugih vrst, so velike stvari. Preprosto včasih dejansko smo se preveč zapeli do določena,
ne takojšnje odločitve, ne dovolj ažurno sprejemanje dejstev in sprememb, ki so v naravi dogajajo. No in še kar je tudi ta zgodba, se pa pripričati, da v tem tudi predsednik samega zemljiškega odbora morda nekoliko več povedal, ker tudi v letošnjem letu seveda knjiga na temo Šakalov ne stara. Prosim še zaključko doktorja Alfana Tomeša. Ja, hvala lepa, lep pozdrav vsem skupaj tudi z moje strani. Na koncu še par besed o založništvu, torej založniški dejavnosti Lovske zveze Slovenije. Smatram kot ene pomembne dejavnosti. Zdaj tukaj je seveda potrebno omeniti po eni strani izdajanje revija Lovec, po drugi strani pa izdajanje strokovnih knjig z strokovno, poljubno oziroma znanstveno poljubno tematiko z področja lovstva in naravovarstva, torej po eni strani tako imenovana strokovna knjižnica in po drugi strani tako imenovana Zlatorogova knjižnica. Zdaj, če se najprej omenimo na revijo Lovec, je potrebno povedati, da prihodnje leto obeležujemo 110. obletnico izhajanja revije Lovec. To pomeni, da revija izhaja že iz davnega leta 1910, ki ga je izdalo Slovensko lovsko društvo kot predhodnik današnje krovne organizacije. In revija v tem kontekstu spada med ene izmed najstarejših revij v našem prostoru. Jasno je, vsebina revije je več ali manj znana, torej po eni strani je v bistvu namen revije informirati in seveda tudi seznanjati ne samo članov torej lovce, ampak tudi druge simpatizerje lovstva in ljubitelje narave, seveda o lovski tematiki, o varovanju narave, o gospodarjenju oziroma danes z upravljanjem z divjadjo in seveda vse ostale teme, ki so tukaj prisotne glede našega poslanstva. Moram reči, da je vsebina več ali manj revije vse skozi ostala ista. Seveda danes imamo neke nove rubrike, revijo posodabljamo, vendar kljub temu so seveda osnovne rdečo nitko take še vedno iste. Danes recimo najdete v reviji strokovne članke z področja lovstva, varovanja narave, potem imate tam recimo povzemanje glavnih zapisov o lovstvu iz dnevnega tiska in spleta, potem je govora o lovski kinologiji, o novostih na balističnem in strelskem področju, najdete tudi potem razne objavljene, razne konstruktivna mnenja in predloge, kar je pomembno, mislim pa se mi zdi tudi pomembno poudariti, da imamo tudi zelo dobro oziroma močno rubriko, ki je namenjena delu z mladimi, kajti vemo, da starostna struktura naših lovcev je relativno visoka in je to tudi kot eden od spodbujevalnik, da bi nekako tudi mlajše spodbudili, da bi se odločili za to lovsko poslanstvo. Treba je omeniti, da je revija že skoraj 10 let pisana v razvid medijev pri Ministrstvu za kulturo, dobivajo ga vsi člani lovskih družin, poleg tega je nekaj individualnih naročnikov, pošiljamo jo pa tudi na vse osnovne šole, knjižnice in tudi druge nekatere vzgojno-varstvene zavode. No, sedaj, če še par besed okrog Zlatorogove knjižnice, zdaj nekje konec leta bo išla, ni še, ampak je ravno v tisku, 42. knjiga Zlatorogove knjižnice z naslovom Evrazijski šakal. O šakalu ste že kar nekaj slišali s predhodnimi govorci. Avtori knjige so dva selitva tukaj, torej dr. Pos pa dr. Pokorni. Poleg njiju sta še dr. Potočnik pa doktorica Katarina Plačman. In seveda, zakaj smo se odločili za to knjigo? Mislim, da je razlog relativno preprost. Številčnost te vrste zveri se povečuje tudi v slovenskem prostoru in smo menili, da je prav, da se lovci in seveda tudi drugi uporabniki prostora
pobliže seznanijo s to vrsto zveri, da bomo znali bolje z njim upravljati in tudi seveda sobivati z njim. Torej, zdaj jaz ne bi šel v neke podrobnosti, če boste pa imeli kakšno vprašanje, glede na to, da sem res dva avtorja te knjige tukaj, boste lahko še kaj dodali.